Gledate oddajo Klepet ob kavi. Lepo pozdravljeni. V osnovni šoli sem imela eno krasno sošolko Nino. Bila je ena izmed najbolj priljubljenih definitivno na šoli. Obvladala je vse. Noro dobro je plesala, noro dobro je pela, celo skupino so imele s sošolkam, kakor Spice Girls, in tudi v šoli je blestela. Res je zgledal uno wow. Potem smo sicer zgubili stike, ampak se veste, danes Facebook omogoča, da vendarle vidiš, kaj se dogaja ljudem. In videla sem, da je spoznala krasnega moškega, točno takega, v katerem je v bistvu sanjala že v osnovni šoli. Da je glasbenik, da je izjemen glasbenik. In točno to je dobila. Vesela sem bila za njo. Tudi potem, ko sem videla, da je zanosila, rodila hčerko in bili so res čudovita družina. Tudi oba lepo zgledata in na vsaki fotografiji sta žarela in izkazovala spoštovanje drug do drugega. In potem se je pravzaprav zgodil nek dogodek, pravzaprav zgodba, ki je zelo pretresila celo Slovenijo pravzaprav in občudujem njun odziv. Njun odziv ponavadi, ko se nekaj takega zgodi v družini, se družine zaprejo, o tem pravzaprav ne govorijo. Ona dva pa sta spoznala, da je tukaj v tej zgodbi nek drug namen in na takšen način odreagirala povsem drugače. V moji družbi s hvaležnostjo pozdravljam Nino in Gregorja Bezanšek. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Hvala, da ste se odzvala po vabilu. Z veseljem. Kako se je začela vajna zgodba, zgodba z vajnom sinčkom, drugorojencem? Kako se je vse skupaj pravzaprav začelo? Brali smo veliko po časopisih, veliko se je tem govorilo v sklopu koncertov. Kako se je vse skupaj začelo? Kdaj ste izvedela, da nekaj ne bo v redu? Najprej bi se zahvala za tako čudovit uvod. Res si lepo tole povedala, no? In smo kar ganjeni, no? Ja. Drugače pa, kar se tiče Viljema Julijana, Viljem Julijan je najin drugi otrok, ko je prišel na, ko je prišel na pot drugič. In ko se je rodil, je kazalo, da je vse v redu z njim. Bil je en krasen, čudovit, zdrav fantek, ki smo se ga vsi izjemno razveselili. Potem pa so se začele kaj kmalo kazati prve težave, to je pri 3 mesecih starosti, ko je v bistvu dobil prvi bronhiolitis, se pravi dihalne težave. Takrat smo tudi prišli prvič v bolnico in tudi so v bistvu ugotovili, da njegovo nevrološko stanje ni čist, bi rekel, v mejah normale, ampak to še nič takrat ni povedalo. Ne? Seveda pa so se nadaljevala ta obiskovanje bolnice zaradi bronhiolitisov, zaradi situacij, zaradi težav z dihanjem in vedno bolj so ugotavljali, da deček nevrološko ni čisto zdrav. Midva so bila v upanju, da je vse v redu, tako kot zdravniki, nihče pa ni posumil na ekstremno redko genetsko bolezen, ki se je kmalo potem pokazala v bistvu pri starosti 11 mesecev smo dobili pa tisto grozovito diagnozo. Zdaj, v času nosečnosti, danes, celo zadnjič sem gledala, pa sem rekla, pa meni se to zdi, da že malo pretiravajo. Nudijo 1001 genetski nek test, ki so sicer tudi zelo dragi in kup nekih takih stvari. In sem se že začela spraševati, pa to je mogoče celo malo strašljivo za žensko v nosečnosti, pa tukaj nekih statistik, pa vsega tega ostalega. Ampak evo, z vsemi temi testi pa na koncu dejansko še vedno Kako si sama kot nosečnica, eno čudovito, zdravo, fajn nosečnost si imela za sabo, tudi to, kakšna je bila ta nosečnost, pa vsi si kakšne teste naredila ali kaj podobnega? Ja, ravno to, kar si zdaj povedala, ne, je ta problematika teh redkih bolezni, ne, ker jih je od 5000 do 8000, ne, in je nemogoče narediti test, ob tem, ko zveš, da si noseč, je nemogoče zagotoviti povsem, da bo otrok zdrav. Ne? Ja. In tudi v bistvu mi dva pred nismo imela Viljema Julijana, nisva vedela, da redke bolezni obstajajo. Ne? Jaz sem vedela za par nevroloških bolezni, ki so bolj splošno poznane. Ne? Za redko bolezen pa ne.
In nosečnost tudi v času Viljema Julija, na moja, je bila ekstremno zdrava. Brez problemov, brez zapletov. Tudi nohalne, pa to vse, ok. Vse, vse. Tudi porod. Porod je bil prekrasen. In potem so se začele težave, ko se je Viljem Julijan rodil. Se pravi iz stanja, ko se otrok razveseliš, dobiš pri sebi zdravega otročka, tak, tak ga tudi doživiš, ne? So se potem začeli zapleti. Ne? Ti testi ob začetku nosečnosti, vse mamice verjetno bi si želele 100% zagotovilo, da bo otrok zdrav, ne? Ampak življenje je zelo, zelo, zelo kruto in nepredvidljivo. In, seveda pa ob situacijah, kot so ti, bi rekel, osamljeni primeri genetski zapleteni, so zdaj razširili te teste na genetiki, tudi tako kot si povedala, lahko greš na te teste za genetiko, kar je priporočljivo, vendar pa treba vedeti, da vseh genetskih ne testov nikoli ne more zajeti, ampak je neka res tista, nek odstotek testov se da narediti. Seveda pa spet za bolezni, ki spet niso tako zelo redke, ker najprej iščejo, seveda tist, kar je, tudi logika ti pove, najprej iščejo tist, kar je bolj pogosto in potem šele grejo na bolj redko. Tako da, Viljem je bil en tak specifičen primer, ko je imel to bolezen ganglionidozo, katero v bistvu njegov tip niti še ni bil nikoli zabeležen v Sloveniji. Ne? Oh, wow. Tako da, v bistvu edini otrok s to boleznjo, nihče ne posumi na to. To je vedno zadnji. Tudi vzroka verjetno, kje, da bi vedel, zakaj to pride ali kako? Vzrok vedo, pač gre za neko genetsko bolezen, ki se prenaša degenerativno nevrološko genetsko bolezen, ki se prinaša iz roda v rod. Vendar pa zakaj je tako redka, zakaj pride do tega tako redko? Zato, ker sta prinašalca oba starša. Aha, ne? Se pravi, oba starša morata imeti te gene, ki prinašajo to, prenašajo to bolezen, plus to, da je samo 25% možnosti pri spočetju, Ste se soočala, ko ste zvedla z občutki krivde, v smislu, da ste vidva kriva za to? Kako ste to sprejela? V bistvu, ko sva zvedla za diagnozo, pri nama je bila že ves čas ta značilnost najena, je bila, da sva se pravi, ko sva zvedla za diagnozo, midva sva bila že takrat zelo med sabo povezana, sva se imela zelo rada in najna želja je bila izvedeti, kako je prišlo do tega. In ko sva zvedla potem, da sva oba tista, ki sva prenašala ta, se pravi, prenašava to informacijo, način, tako, nama je, ne vem, če nama je bilo zaradi tega lažje, ker zagotovo v nekem smislu je lažje, ko veš, da nisi samo ti tisti, ki bi bil za to odgovoren. Ampak ti si verjetno mislila občutek krivde na splošno. Ja, tudi v tem smislu, kakor, zaradi mene je zdaj to, ne, v tem smislu. Nasploh verjetno se soočaš z viharjem emocij, ko zveš nekaj takega. Najhujši občutek ob tem je bil, da bo Viljem Julijan ne bo preživel. Ne. Kaj so zdravniki rekli? Napovedi zdravnikov so bile drugače, ne, kakor je? Pač ta njegova diagnoza je bila postavljena in ob tistem trenutku, ko so to diagnozo iz Anglije potrdili, sva bila midva soočena iz strani zdravnikov. Sestanek je izgledal tako, da zelo dramatično. Zdravnica je začela zmajevati, zdravica nevrologinja je začela zmajevati z glavo in sem pač rekel, kaj je narobe in pa sem rekel, sej bo vse v redu, pa je rekla, da ne. In sem rekel, kaj ne, sej se pa bomo vse naredili, sej bomo pomagali dečku. Je pa rekla ne, ker Viljem Julijan bo umrl. In pač to je še zdaj v bistvu zelo boleč trenutek, ker starš enostavno to zelo težko sprejme. In potem se je začel ta film odvijati, starš gre v tistem trenutku vse skozi. Nina je enostavno odreagirala zelo
čustveno kot mama, kaj bi, kaj. Ampak jaz sem ustrajal pri tem, da bomo otroku pomagali in da bomo vse naredili za to in da gremo na Mars, če je potrebno, nekaj v Ameriko, pač vse bomo naredili, vem, da je to možno. Leta 2018 medicina je zelo visoko razvita, ampak dejansko je ustrajala pri tem, da za to bolezen ni zdravil in tako je tudi še danes. Od Viljema Julijana smo se poslovila pred slabimi 4 meseci in enostavno za to bolezen še ni zdravila. Spremljamo ogromno otrok vsak dan, ki odhajajo s to boleznjo in izkušnje staršev so zelo, zelo ekstremno boleče. So podali kakšen časovni okvir v smislu? So. Nama so v bistvu podali nek časovni okvir, čeprav to ne radi delajo, ker zelo težko prevzame odgovornost časovno. Rekli so, da bo živel par mesecev, ampak rekli so, da je nekje življenjska doba takšnega otroka s tem tipom, recimo do dve leti, ampak William je bil v tistem trenutku v slabem stanju, ker je bil tudi na intenzivu, zelo težko smo ga zbudili iz tistega intenzivnega stanja. Ampak potem je dočakal več kot 2 leti in pol, kar je v bistvu za njega bila kar dolga doba. No. Verjetno vsak dan darilo, ne? Ja, vsak dan je darilo, vsak dan se zahvališ, vsak dan si presrečen, da si z njim. In v bistvu se žalovanje začne tisti trenutek, ko zveš diagnozo, ko se prepričaš, da res ni zdravila. Lahko kličeš kamor hočeš na svet, ampak zdravljena za to bolezen ni. Vajna prva hči je Ela, ne? Ela Vita. Kako je Ela Vita to vse spremljala? Zagotovo otroci so čustveno zelo, imajo dobre radarje. Kako je ona vse to skupaj sprejevala? Verjetno se je zelo veselila, da bo imela bratca in vse ostalo. In... Mošti? Ja, Ela Vita je imela Viljema Julijana zelo rada. Ona ga je spremljala v bistvu še preden smo zvedli za diagnozo. Ne? On je bil zelo veliko časa v bolnicah. Ne? In ogromno je videla teh njegovih zapletov. Tudi k nam so prišli reševalci ob 2 zjutraj. To je bila pri nas praksa. Ne? Se pravi... Vsake 10 dni recimo in, je rešilca, pa tako, 14 dni. In pač naj način dela z njo je bil vedno, da ona, da je vedno imela možnost izraziti, da si je vedno lahko dovolila povedati, vse izraziti. Spodbudila sva jo k temu, da ni v sebi zadrževala ničesar. Ne? In to je njo naredilo stabilno in zdravo, da je zmogla se tudi, ker tudi najo ni imela ona veliko v tem obdobju z Viljemom Julijanom. Ne? Ko je pa zvedla za diagnozo, pač ta trenutek... Ko poveš otroku, pač sestri, da bo bratec umrl, je pač reakcija temu primerna. Ne? Mislim, kater otrok bi to čustveno zdrav vzel. Ampak zelo zdravo, ne samo, da sta vidva odreagirala, tudi z njo dejansko. Brala sem, da veliko krat so ti otroci, ali so prvorejeni ali drugorejeni, se pravi, ki so zdravi, da se počutijo zignorirane in da potem začnejo pozornost iskati na neprimerne načine in še otežujejo situacijo. Ja, absolutno. Ela Viti smo dala vso pozornost, koliko smo bila fizično prisotna. Oba otroka sta popolnoma enako vredna bila za najo vsta čas. Ela Vita je seveda, če se vrnemo na to, kako je sprejela diagnozo, odreagirala z jokom, ampak je povedala, kako se počuti in tako ti Nina povedala. Ne? V vsakem trenutku smo ji dovolila, da izrazi. Moram pa reči, da je zelo hitro nekako to sprejela in jaz bi lahko rekel v mojih očeh, da je celo odraslo to sprejela. No? Da je enostavno točno vedela, da je bolan in da ni zdrav in da je nekako hitro prestopla ta... Ni se, bi rekel, počutila dolgo časa žalostno, ko pa se je, smo ji dovolila in smo jo to spodbujala, nikakor pa nismo sila, da bi v njo kakršnokoli dramo, bi rekel, njo napeljevala, karkoli se pogovarjala ogromno o tem, o slabih rečeh, vedno tiste pozitivne stvari poudarjala pri njej in pri njemu. No. Ampak ko je pa seveda začutila to žalost, to je pa velikrat zvečer, pa še zdaj je, smo pa to dovolila in je povedala vse svoje in smo jo razumela. No. Pa tudi v bistvu ona je potem ogromen del njenega življenja, to se mi zdi zelo pomembno tudi poudariti, so
so bile tudi delavnice, ne, na izobraževalnem centru Xena. Ona jih je obiskovala in tam je pa način dela za otroki ta, da se otroka spodbudi. Na prvem mestu je otrok in odnos do otroka. In za Elo Vito je bilo to izrednega pomena. Ona je prišla zjutraj, recimo, če si predstavljaš, v delavnico in je povedala, da William Julian šel v bolnico po noči. Ne. Otrok pride z ogromno stisko in če bi tam doživljala neposluh, če bi rekla, sej bo, nič hudega ne bo, ni res. Ne. Otroku, bi se v bistvu to sam tlače. Seveda, in ona je imela ves čas podporo, tudi strani vzgojiteljev. In pa družina. Ne? In družine naše. Teta njena je skozba zravnjeko, nismo fizično mi da zmogli. Izjemno čustveno, inteligentno, zelo zdravo sta pravzaprav vidva odreagirala tudi na vse to. Večina družin bi se verjetno zaprla še pred širšimi sorodniki dejansko, skušala to zignorirati do sebe, do sveta, Vidva sta se pa v bistvu, kolikor da bi čutila, da je tukaj drugo poslanstvo in sta povedala tudi koncerti in vse ostalo. Prav neverjetno je, koliko je ta deček v tako kratkem času njegovega obstoja, koliko je pravzaprav ustvaril. Ampak odkot sta vidva črpala čustveno stabilnost, vso to moč, da sta stala drug drugmo ob strani, da sta lahko šla čez vse to? Ja, pač midva živiva nekako, kako bi to rekel, filozofijo, ki jo napisala moja mama, to je teorija vrednost neuspeha. Gre za, pa bom kar prebral rajši, da ne bom, ker imam zelo lepo napisano iz spletne strani naše. Gre za v bistvu, teorija Xena je izvirna in inovativna razlaga delovanja posameznika in njegovih odnosov, torej samopodobe, odnos do sebe, odnos do drugih, odnos do družbe, odnos do življenja, skozi novo teorijo delovanja vrednot. Teorija izhaja iz izvirne teze, da so posameznikove vrednote temeljni vzrok za pomanjkanje sreče in ljubezni, nezadovoljstva, praznine, neizpolnjenosti, osebe stiske, težke situacije v življenju in destruktivne odnose. Pravzaprav, point je, da smo vrednotenje, svet je zamenjal vrednote za ljubezen. Ne? Se pravi, če imam vrednoto, da sem lep, ali pa če imam vrednoto, da sem zdrav, ali če imam vrednoto, da sem ne vem, bogat in to ne dosegam, kar se v življenju skoraj vedno zgodi, ker življenje ni, bi rekel, ena stalnica, ampak so vzponi in padci. V tistem trenutku pridem v stanje neljubezni do sebe in do sveta okoli sebe. Ne? Poleg tega pa teorija Xena podaja tudi unikatno razlago za notranji proces odpravljanja, se pravi, da je podana točna definicija, kako odpraviti vrednotenje v sebi in drugih in to človeku omogoča, da se osvobodi svojih strahov, nesprejetja, sramu in podcenjevanja. Več kot očitno je to delovalo. Ter na drugi strani tudi arogance, ja, precenjevanje in nespoštovanje tako. In mi dva recimo sva absolutno vedno znova šla v proces, ko sva imela bolečino in se vedno znova obrnila v sebe. Ne? Tako pa, ker gre to za vrsto samorefleksije in pomembno je dojeti, da človek je center svojega življenja in tisto, kar človek nosi v sebi, tisto je zunaj njega. To je nam popolnoma jasno. Kdaj ste čutila večjo bolečino? Ko ste zvedla za diagnozo, a ko se je William Julian dokončno poslovil? To je zelo težko primerjati. Absolutno so to zelo travmatične trenutki. Tako diagnoza kot slovo, morate vedeti, da to so težke fizične in psihične preizkušnje za človeka. Pustiti otroka v hladilnici je tvojega najlepšega in ga pač se od njega posloviti, je izjemna težka stvar in tega človek nikoli ne pozabi. Je ti tako malo krhko bitje. Stane v tebi, živi s tabo. Vendar pa v tistem trenutku, pri nam je bilo tako in tudi vašim gledalcem to sporočam, da v tistem trenutku se človek zaveda, ne nese tja čez nič sabo in še svojega telesa. Ne. Vse, kar človeku ostane v življenju, je to, kar nosi v svojem srcu in pa ljubezni. In toliko ljubezni, ko pridobiš na zemlji,
toliko je boš nesel samo, vse ostalo postiš tu, še telo. Hvala lepa. V oddaji nam včasih zmanjka časa, zato organiziramo predavanja, delavnice, izlete. Preverimo, kaj je aktualno. 9.11. vabljeni na delavnico praktične aromaterapije. Največ poudarka bo na aromaterapiji za jesen, za zimo, pa za zdravje celotne družine. 23.11. vas vabimo na poseben večer, na večer nevidnega. Potopili se bomo v svet nevidnega, spoznali duše in druga bitja z Anito Rehar. Konec novembra pa vas znova vabimo, pridite z nami, gremo na izlet v dolino Bosanskih piramid. Tam nas že pričakuje dr. Osmanagić. Tokrat bo tale izlet zelo terapevtski. Naužili se bomo visokih vibracij v tunelih. Več informacij pa na www.klepetobkavi.si ali pa kar na 026200230. A ja, pa na vse dogodke se je treba seveda prej prijaviti. Veselimo se druženje z vami, da se ne gledamo sam prek ekranov. Ker nisem verjela sama sebi, da pa res slišim tu en glas, pa da imam za neko energijo tukaj. In sem pol izvedla teste, sem izvajala, prav testirala, daj, zdaj pa, če si tukaj, naj pade lonček. En taki plastični lonček sem imela prazen in je lonček padel.